bi vam povedali kaj pametnega, mogoče celo kaj lepega. Ampak tudi tokrat so svetovni politiki poskrbeli za toliko neumnosti, da lahko rečemo le, takle imamo. Ameriška sekretarka Clinton je obiskala Indijo. Državi sta ob tem podpisali množico sporazumov, ki krepijo vojaško, politično in gospodarsko sodelovanje. Indija bo lahko ponovem kupovala najsodobnejše ameriško orožje in vojaško tehnologijo. Sočasno se je zavezala, da bo orožje uporabljala le v obrambne namene, vojaške tehnologije pa nikakor ne bo delila s tretjimi državami. S tem sporazumom se je precej povečala možnost za uspeh dveh ameriških proizvajalcev letal, Lockheed Martina in Boeinga, ki kandidirata na razpisu za gradnjo 126 lovskih letal. Obamina administracija tako še dodatno krepi strateško vojaško partnerstvo z Indijo, ki ga je vzpostavila Busheva administracija kot protivtež Kitajski. V minulih letih sta obe vojski organizirali okoli 50 skupnih vaj. Poleg vojaškega sodelovanja pa sta državi podpisali sporazum o jedrski energiji, s katerim bodo ameriška podjetja v Indiji zgradila dva jedrska reaktorja v skupni vrednosti 10 milijard ameriških dolarjev. Edino področje, kjer državi nista bili složni, je področje ekologije. Američani so želeli Indijce prepričati o nujnosti zmanjšanja izpustov toplogrednih plinov, ti pa o pravni zavezi k vnaprej postavljenim ciljnim vrednostim izpustov nočejo slišati nič. Države v razvoju na izpuste prilagajajo svojim zmožnostim. V Somaliji sta bila ugrabljena dva Francoza, ki bi morala usposabljati pripadnike somalijske obveščevalne službe. Uporniška skupina jo obtožuje vohunjenja in zarote. Soditi ima namerava po šeriatskem pravu. Začasna somalijska vlada je Franciji za osvoboditev talcev dovolila poseg v državi. Uporniki kontrolirajo centralni del države in predele Mogadiša, talca pa sedaj zadržujeta dve različni uporniški skupini. Francija je še vedno zelo aktivna v Afriki, tako politično kot vojaško. Sodelovala je pri množici državnih udarov in sprememb oblasti. Britanskim vojakom na bojiščih v Afganistanu primankuje lastnih helikopterjev in transportnih letal. Zato ministrstvo za obrambo najema ruske civilne helikopterje z ukrajinskimi ali ruskimi posadkami. Prevoze vozil in težke opreme iz Britanije v Afganistan pa opravljajo z letali Antonov. Celo britanske enote za posebne naloge so primorane v tajnih operacijah najemati helikopterje držav tretjega sveta brez britanskih oznak. Oba helikopterja britanske proizvodnje nista primerna za puščavske razmere. Motori se pregrevajo, nosilnost pa je preniska. Zaradi tega je prišlo tudi do javnega prepira med poveljnikom generalštaba in premijejem Gordonom Brownom. 8 povsem novih ameriških helikopterjev Chinook že od leta 2001 počiva v hangarju, ker je ministrstvo za obrambo pozabilo kupiti licence za programsko opremo. Sedaj jih predelujejo v transportne helikopterje. Bojišč vojn za svobodo in demokracijo pa ne bodo videli še naslednja 3 leta. Izraelsko zunanje ministrstvo je pripravilo strategijo za bojevanje na novi fronti, spletnih medijih. Cilj akcij so YouTube, Facebook, Twitter, propalestinski blogi, forumi, arabski mediji in BBC. Za širjenje lepše podobe bo ministrstvo zaposlilo študente in bivše vojake, ki bodo pisali proizraelske komentarje in opozarjali na netočnosti ali pristranskosti. Za zunanjega ministra Avigdorja Libermana je internet fronta enakovredna vsem ostalim v izraelsko-palestinskem konfliktu. Podoben koncept so že uporabili v času ofenzive na Gazo z neformalnimi združenji podpornikov Izraela. V propagandne akcije je bilo vključenih nekaj tisoč prostovoljcev. Posebna tarča je bila Evropska levica, ki ni naklonjena početju izraelskih oblasti. Tovrstne akcije so potekale v Veliki Britaniji, Španiji in Nemčiji. Probleme imajo tudi z evropskimi televizijskimi postajami, ki so preveč kritične do Izraela. Evropski pogled je enodimenzionalen, izraelsko trpljenje v primerjavi s palestinskim pa ni pomembno. Po ameriški reviji Forbes je bilo leto 2007 najbogatejše leto v človeški zgodovini.
V 8 letih Bushove administracije je 400 najbogatejših Američanov, ki imajo premoženje vredno več kot 150 milijonov najrevnejših, povečalo svoje bogastvo za 700 milijard ameriških dolarjev. Zgornji 1% prispeva 22% nacionalnega prihodka, zgornjih 10 pa polovico vseh prihodkov. Družbene razlike so večje kot kadarkoli po letu 1928. Razmerje plač menedžmenta glede na povprečno plačo je znašalo 344 proti 1 v letu 2007, letos pa naj bi se znižalo na 317 proti 1. V 60-ih, 70-ih in v začetku 80-ih je to razmerje nihalo med 30 in 40 proti 1. 40% bruto domačega proizvoda prispevajo korporacije iz lestvice Fortune 500. Zaposlujejo 2/3 delavcev v industriji, obvladujejo 60% vse trgovine in poberajo 70% vseh profitov. Realna povprečna plača se od leta 1979 skoraj da ni zvišala, čeprav se je produktivnost povečala za skoraj 50%. Od leta 2002 do 2004 je povprečni prihodek gospodinstva padel za 1700 ameriških dolarjev. Dolgovi na kreditnih karticah pa so se od leta 1989 povečali za 315% in za skoraj 40% presegajo prihodke gospodinstev iz leta 2007. Naveličani 365 dnevnih TV poročil? Glejte, takle mamo.